Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji s farmacevtom za zdravje. Tokrat bomo govorili o trenutno aktualni temi, to je o klopih. Več o tem pa nam bo povedala magistra farmacije Polonca Fiala Novak iz Pomurskih lekarn. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem našim gledalcem. Kot ste rekli, uvodoma res je, tema verjamem, da bo kar aktualna, namreč spomladjo se začnejo tudi nekako sezona klopov. Klopov vemo, da je čedalje več tudi težav, ki jih povzročajo, tako da verjamem, da bo kakšna koristna informacija na to temo tudi danes iz naše oddaje nekako izvela. Naj povem, da Slovenija nekako velja za oazo klopov. Kaj to pomeni? To pomeni, da pravzaprav klopi ne samo, da jih je čedalje pogostejše ali pa več številnejše oblike, ampak tudi to, da je vedno več bolezni, vedno več zapletov in temu se seveda da nekako izogniti ali pa preprečiti z nekimi tudi določenimi preventivnimi ukrepi in tudi o tem verjamem, da danes ne bo škoda besed. Dejali ste, da je Slovenija torej oaza klopov. Na kaj torej moramo biti pozorni, ko govorimo o teh malih nevarnostih, če lahko tako rečeva, je strah pred njimi torej upravičen? No, naj povem, da to vprašanje lahko zagotovo pritrdilno odgovorimo. Namreč vemo, da klopi se nahajajo ne samo, kot so včasih menili, v gozdih in tako naprej, ampak tudi nekako taki enostaven sprehod po naravi lahko ima kot posledico tudi ugriz klopa. To se pravi ne samo ruralna področja, kot so gozdovi, tisti zapuščeni travniki, ampak tudi, kot pravim, trata doma, čeprav je pokošena, tudi kakšni recimo narodni parki, tudi tam kakšen klop zagotovo lahko kje pokuka, tudi na vse zadnje parki kot taki po mestih, kjer se vemo, zadržuje ogromno ljudi. To se pravi, klopi so med nami in pravite, če je strah upravičen. Lahko bi rekla, da ja, namreč klopi, kot sva že rekli, kar nekaj bolezni povzročajo, vemo, ne pogosteš, je kakšna lajmska borelioza, recimo klopni meningoencefalitis, erlihija, mogoče nekoliko sodobnejša ali pa novejša bolezen z nekoliko manj močno simptomatiko, o tem nekaj besed kasneje verjetno več, vendar pa kot pravim, ja, strah pred klopi je zagotovo upravičen, vendar pa tudi moramo vedeti, da vsak klop pa vendar ne tisti pereči, ki bi se ga res mogli strašno bati, namreč težava je samo pri tistih klopih, ki so nekako okuženi, to se pravi okuženi in potem povzročajo kot pravim, določene bolezni. Zdaj morda, kar je zaskrbljujoče, je tudi to, da v Sloveniji nekako, kot pravim, ta incidenca narašča tudi teh okuženih klopov in ja, bi se bilo potrebno torej bati. Omenili ste torej nekaj bolezni, ki jih lahko staknemo po ugrizu oziroma vbodu klopa, pa če morda poveva nekaj o lajmski boreliozi, kaj torej sploh to je? No, lajmska borelioza lahko rečemo, da je taka najpogostejša bolezen, ki se pojavlja izjemno v pogostem številu. Če morda malenkost v statistiko pogledava, lahko rečeva, da tam Agencija za okolje Republike Slovenije je zaznala nekje po statistiki tam med 3000 in pa med 7000 obolelih na leto, kar je izjemno, izjemna velika številka in kot pravim, ta incidenca še potem narašča. To je zagotovo izjemno zaskrbljujoče. Naj povem, da lajmska borelioza zagotovo je bolezen, ki seboj ne prinaša ničesar zagotovo dobrega. To se pravi bolezen, ki prizadene lahko celotno telo, človeka kot takega, ima izjemno široko simptomatiko, tudi nadležno simptomatiko, ki jo včasih težko diagnosticiramo. Bila je kar dolgo časa nazaj odkrita, tam nekje v kraju Lyme v Ameriki in tudi zato potem se imenuje potem ta bolezen. Izjemno pomembno pa je včasih ljudje rečejo, kaj je pravzaprav tisti povzročitelj. Prej sva rekli, da lahko nekako klopi prenašajo več bolezni, odvisno od tega, kaj dejansko vbrizgajo v telo. In lajmska borelioza je pravzaprav bakterijska okužba. Bakterijska okužba, ko se klop prisesa na našo kožo, na našo telo, vbrizga tudi strup oziroma bakterije in ta potem povzroči razvoj bolezni. Kaj pa je tisto prvo, kar pri tej bolezni sploh opazimo oziroma na kaj sploh moramo biti pozorni? No, mogoče najprej pogledava tisto širšo simptomatiko. Rekla sem prej, da je bolezen dokaj nespecifična, lahko rečem raznoliko se pokaže. Kaj to pomeni, bo mogoče našim gledalcem najenostavneje, če povemo na primeru. Namreč gospa, ki se s to boleznijo srečala, bi bila zagotovo najboljša istočnica za ta pogovor, vendar kot je sama gospa dejala takrat, je imela take nepojemne
pojasnjene bolečine, ki so se selile iz ene strani na drugo stran, iz roke v nogo, recimo dejansko celotno bolečine zjela celotno telo. Potem pravi gospa, kljub temu, da je poskusila z vsemi mogočimi zdravili diagnostiko takšno in drugačno, je bila kar naprej otrujena. To se pravi, otrujenost je bila pri tej gospe neznanega pravzaprav izvora. In ta gospa je potem s takimi težavami kar nekako bolehala, lahko rečemo mesece in mesece. In komaj po letu dni so je dejansko diagnosticirali dejansko bolezen oziroma lajmsko boreliozo. Kaj želim povedati, v tem letu, ko je pravzaprav ona bolehala, diagnoze pa ni imela postavljene, se je njen zdravstveni karton kar nabasal z določenimi boleznimi, simptomatiko, ki je sama zagotovo najbolje občutila. In naj povem, ne samo da to, da je imela razno razne bolečine, kot pravim, ne samo to, da je bila kar naprej otrujena, ampak tudi hujše, težje obolenje ali pa težave so se pojavile pri gospe. Zaznala je spremembo v koncentraciji, pešal je spomin recimo, težave z vidom, težave z sluhom, pravi na nek način, popolnoma vsake živec v telesu je pravzaprav bolel. Temu se je potem pridružila težava z nespečnostjo, vemo pa, o tem smo večkrat govorile, nespečnost je pa težava, ki potem lahko celotno telo zajame in tudi nekako druge simptome izrazi. To se pravi, ta gospa je potem imela, kot pravim, celoten karton popisan in razlog, da se tudi predčasno upokojila, da je pravzaprav trpelo poklicno in zasebno življenje, gre iskati prav v te lajmski boreliozi. Torej, želim povedati, bolezen je raznolika, je nespecifična, zato jo tako težko prepoznamo in zato velikokrat zdravimo vse mogoče simptome, včasih pa spregledamo tisti osnovni vzrok, to se pravi, da tukaj gre za borelijo, za bakterijo borelija burgdorferi, ki jo klop vnese v nas in od tod potem izvirajo vse težave. Če govoriva o boreliozi, kakšna je torej tista prva simptomatika, kaj ljudje najprej opazijo? No, to je pogosto tisto, kar ljudje, bom rekla, že skoraj da vedo, ali pa bom rekla, o tem smo dokaj osveščeni. Prvo, kar se opazi pri takem človeku, je zagotovo tista rdečina na mesto voda. Včasih ljudje že vedo, pogledajo, je kolobar, ni kolobar in iz tega skoraj sami potegnejo diagnozo. Vendar popolnoma tako preprosto vendarle ni. Res je, da se na mesto vboda, ugriza klopa, pojavi tako značilna rdečina, rečemo je eritema migrans, nekje se pojavi, rečemo tam 48 ur ali pa celo nekoliko kasneje, tam rdečina, ki se potem značilno širi. Lahko dobi tam primer celo do 5 cm, počasi od znotraj bledi, kolobar pa postaja vedno bolj rdeč. To se pravi, prej je bilo mesto popolnoma rdečo, čez kakšni teden, dva, pa je ta rdečina postala samo na robu. To je izjemno značilna rdečina, ki jo ne smemo nikoli spregledati. Taki pacijent zagotovo brez pomišljanja, brez brskanja pravzaprav po internetu je nujno potrebno, da stopi do zdravnika. Tukaj je terapija, antibiotična terapija na mesto in nujno potrebna. Rekla bom, včasih je tako, ta rdečina je ponavadi dokaj pogosta, ni pa nujno potrebna. So pacijenti, ki niso imeli nobene rdečine na tem mestu, torej vboda, pa vendar se je kasneje izkazala ta diagnoza. Kaj je še pomembno? Pomembno je, da ta rdečina ne boli. Včasih reče ljudje, malo me je srbelo ali pa praskalo, tudi zato morda, ker je klop ostal noter, ampak ne povzroča nobene simptomatike. Tako da tisti ljudje, ki pravijo, da so sočasno imeli določene glavobole, da so imeli povišeno telesno temperaturo, da so imeli bolečine v mišicah, lahko rečemo, morda se sliši ironično, ampak taki pacienti so pravzaprav imeli celo srečo. Namreč ta simptomatika dodatna, ki nas nekaj muči, doprinese k temu, da obiščemo torej zdravnika. In ni pravim nujno potrebno. Zdaj ta rdečina, ne povem, da včasih ljudje rečejo, vse pa mi je izginila čez kakšne 14 dni, pa ni bilo več rdečine, zato nisem tudi ne obiskal zdravnika. Izjemna napaka, namreč rdečina pogosto izgine. To pa seveda ne pomeni, da smo se mi pozdravili, tudi če smo kakšno terapijo jemali, ni nujno, da je bolezen dokončno pozdravljena. To je izjemno pomembno. Ta rdečina, ko izgine, ponavadi potem nastopi spet nazaj udari z vso silovitostjo. Ponavadi se vse tiste simptomatike, ki je tista gospa imela, kot smo prej opisovali,
Pridružijo še težje spremembe, bolečine v sklepih, srčna mišica lahko vneta, to se pravi težave, ki lahko potem prehajajo v kronične oblike bolezni. To je izjemno zaskrbljujoče. Včasih ljudje rečejo, imel sem klopa, ampak rdečine ne, imel sem pa rdečino na drugem mestu. Možno. Rdečina ponavadi se pojavi na mestu voda, včasih tudi na drugih mestih. Predvsem je to značilno za otroke, ki imajo včasih potem pogosto po telesi take obroče in to nakazuje, da je bil klop prisoten. Kaj je še pomembno? Pomembno je tudi pri tistih pacijentih, ki so nekako bili zdravljeni, načeloma so se pozdravili, tudi kljub terapiji pa vendar ostajajo ljudje, ki nenehno potem še tožijo o bolečinah, o mravljinčenju, o težavah z spominom, koncentracijo, spanjem. To je tako imenovana postlajmska težave, postlajmski simptomi, ki pri določenem procentu ljudi, kljub temu, da so se pozdravili, nekako ne izvenijo. To se pravi, kot vidimo, bodimo pozorni na rdečino in na sočasno simptomatiko. Povedali smo torej kar nekaj stvari o boreliozi. Morda stopiva še korak do klopnega meningoencefalitisa. Kako ga torej prepoznati? Kakšna je razlika, če ga primerjamo z boreliozo? Res je, klopni meningoencefalitis, zdaj, če bi ga primerjali, bi rekla, težko damo neko vzporednico ali pa na lestvici, kaj je huje, kaj je manj huje. Tukaj sicer zapleti so lahko veliko hujši, gre namreč za vnetje možganskih ovojnic, kar vemo, da je sila, huda težava. Je pa bistvena razlika v tem, da pri lajmski boreliozi smo govorili o bakteriji, tukaj pri klopnem meningoencefalitisu pa govorimo predvsem o virusnem povzročitelju, če rečeva, ki povzroča težave. Zdaj, nekoliko kasneje so to bolezen odkrili, tam nekje v Sloveniji 1950. leta so to, ta virus izolirali in postoši, kot pravim, predvsem v možganskih ovojnicah. Kakšna je simptomatika, to ponavadi ljudje kar vprašajo, veliko hujša, lahko rečem. Zagotovo kot prvo se pojavi značilna tista težava po 7 dneh, potem, ko nas je klop ogriznil, 7 dni je dokaj mir, potem se težava pojavi. Ljudje včasih potožijo, nisem imel neke značilne rdečine. Ne, pri klopnem meningoencefaliti so te rdečine značilne, ki so je prej opisovali, ni. Tukaj se pojavijo simptomi podobni gripi, to se pravi povišana telesna temperatura, otrujenost, bolečine v mišicah, sklepih tudi in ponavadi kakšne prebavne težave. Ponavadi ljudje to mislijo, da kakšna viroza, gripa, nekako morda preležijo, nekoliko se samo zdravijo, izgine ta simptomatika, ampak zanimivo ponovno udari nazaj, nekoliko kasneje, vendar v hujši obliki. Takrat se temperatura izjemno poviša, hudi glavoboli nastopijo, hude prebavne težave, hudo bruhanje, tudi driske lahko in kar je izjemno značilno, tega ne smemo nikoli nekako spregledati, to je trdi vrat. To se pravi, otrdi nam vrat, kar pomeni, da je prišlo do teh vnetih možganskih ovojnic in tukaj je to res že zadnji klic, da treba poiskati pomoč. Tukaj nimamo kaj čakati, potreben je zdravniški pregled in seveda predpisana ustrezna terapija, pa kljub temu včasih so posledice lahko tudi dolgotrajne ali pa bo nekaj doživljenjske. Na začetku ste omenili še eno bolezen, erlihiozo. Za kakšno bolezen torej gre oziroma kaj je za njo značilno? No, rekli so tudi erlihija nekoliko sodobnejša ali pa kasneje ugotovljena bolezen, morda nekoliko manj drastičnih izidov ima, pa vendar je izjemno nadležna. Težko jo prepoznamo, lahko rečem, da je zelo podobna simptomatika gripi, gripoznim obolenjem. Zdaj mnogi se vprašajo, zakaj je takšna razlika med enim in drugim posameznikom, ko nas nekako ogrize okužen klop. Vemo, da so klopi različno nekako okuženi, vemo, da smo tudi mi različno dovzetni, in nekateri pri ogrizu dejansko tako utrpijo samo to, samo pod narekovajem erlihiozo, to se pravi stanje podobno gripi. Bolečine, utrujenost, povišena telesna temperatura, ki pa izveni in se stane nekako popolnoma, nekako pozdravi. Torej vidimo, simptomatiko smo danes nekako našteli, ali pa bom rekla, bolezni, ki so najpogostejše od tam od hudo težavnih, pa tam do nekoliko manj težavnih. In če se bi vrnila na tisto vprašanje, ki ste ga rekli,
rekli prej uvodoma, ali je strah pred klopi upravičen, vidimo sedaj, da lahko potrdimo res upravičenje, vendar pa nekako, če mi to prepoznamo, če vemo, na kaj biti pozorni, na vse zadnje tudi kako in kaj preprečiti, verjamem, da se pomladi ni potrebno bati, tudi poletje, potem ne, da smo lahko tudi klopom kos in da lahko tudi uživamo nekako v oddihu v naravi. Gledalcem sva torej podali kar nekaj izčrpnih informacij, zato Polonca Fiala Novak, hvala za vaša pojasnila. Hvala lepa tudi vam in seveda našim gledalcem lep pozdrav in seveda lepo pomlad želim. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.